Okej, mičkano, imam problemčke z urejanjem par objav, ma večino malinko sem že poštimal, tako da danes je plan, da naredim 3D model srečka Kosovela. Tak preprost model s primitivnimi oblikami, bolj karikaturno. Jutri mogoče naredimo kiparjenju, ne vem, povejte vaše želje, kaj bi hoteli videti. Dejansko vse delam pa v blenderju. Samo napišem še eno objavo, povejte, če je dobro čut. Ali govorim bolj na glas, ali šumi, ali ni nič čut, pa boste malo težje povedali, kaj je na stvari. Tako da, evo. Ja. Ja. Par stvari za urediti, lahko bi začel tudi, ma ne, je v redu. Samo, ok, bomo bupu nad urejanjem objave. Tako da, žal, komentarjev na Facebooku ne bom spremljal, moram malo sprostiti memorija. Imam še 54 minut, vidim. Bom pa dal novo sliko. Novo sliko za video. Mislim, dejansko nepotrebne stvari, s katerimi se zdaj ukvarjam. Ne tako. Koliko vas pozna Blender, koliko od vas se je že igralo z Blenderjem? Če ja, povejte kaj ste delali, lahko tudi kak social media link pustite, vabljeni na Discordu v pogovor. Spet srečko. Shranim, pustim in grem počasi v to. Zdaj, ker je ta fajl že malo nasičen, sam vrnil takole, kamor je bilo. Tule vse bom shranil, kakor je bilo včeraj. Pomeni 7. Tako. Bom odprl nov file. General. Front view. Slike za referenco bomo mi dal kot slike. Tole in tale dva. Kjer je? Kjer je? Kjer je? Kjer je?
escuela. Lectura con las ganó. Cots. Osmideu. Osmideus. Consumer. Patri del character. No, sphere. Ker malo da si urediti zasnovo tega streama. Dejansko poanta je, da sem se lotil. Mislim, da je že en mesec, odkar vsak dan streamam. Deloma, deloma. Imam, če kdo zainteresiran za delavnice, bodo 23. in 24. v Ljubljani. Za Gorico se sprejema interese. Spletna stran se prestavlja. Sem da vidim. Drug strežnik, tako da mogoče, ja, je še vedno aktivna, vendar je opozorilo za te strani varno. Bom pokazal na hitro. Bom napisal tudi komentar. Ja, malo sem še zelen s streamanjem, tako da se učim sproti. Stran. Dobro, bom tudi tole. Se je namenjeno otrokom, ker ni nič kaj takega, samo bom izklopil.
Zdečko možno. Lahko komentiram. No, zdaj v komentar napišem. Tu je vabilo za Discord in tule pa je. Stran za delavnice, če koga zanima. Ja. Tako da hitro sam pregledam, koliko imam še časa. Razpolago si lahko malo potegnem. Še 3/4 ure. No, v 3/4 ure bi pa naredil jaz. Gospoda Kosora. Učke na pol glave, nos na četrt, četrt, ok. Tole. Pol pa še tole. Zbiram pejse za lasi. Kako zbiram glavo? Kvadrat, pa trikotnik. Nekako bo. Bomo probali prijeti na vsaj 20% podobnosti. Uha bo nekaj. Ne? Lebo je lesi. Tri. Pa alce, da vidim skozi. Okay.
Zeta. Scusi. Shift selection. Sphere. Cielo, adesso luce. Da vidimo kaj je zrkav, kaj je zenica, rženica, oko, zrklo. Čutila za vid. Beločnica. Zrklo je uč, beločnica je bjelo, ruženica, živnica, šarnica, zenica in lepča. Balloon. Okay. Material per you. Te vediamo un nuovo materiale. Cacco pozzini. Targa. La sessione è un torneo. Okay.
Aga. Real Lucca. Dove è che Lucca è nuovo? Non si può costruire. Ecco. Beatles. Krsničnika. Pa da vidim kaj je noga. Gleda nič. Gleda tudi nič. Pa pogledamo še gleda. Čeka komentar. Tako. Dobro, vsaj dohajam. Dejansko kiparjenje ni moja močna stran, močna tehnika. Sem bolj v 3D modeliranju in 2D animaciji. Da mi pa ni ni problem, mislim. Sem spoznan dovolj z orodjem, da ga znam delati na vedno uporabljati. Bi pa se je lahko tu navaditi uporabljati, ker je zanimivo. Pa več stvari znaš. Več tehnik imaš na voljo, kako pride do končnega rezultata. Rabim kriz. Pa zmanjšati malo pa.
Luis. Okay, vidrio. Qual que são os crechos? Okay, Utica parent na Mongols. Utica laser parent na keep transform. Poi brado. Non la si sono predisma vicino se devo. Manige usta manige, ok. Dobar. Cielo, buon pomeriggio. Barbie.
Chris. Ok, Graham Probity è una versione, sì. Grazie.
Pa da vidimo po čem smo. Prvi rough preview. Gospod Kosovel. Ja, poštima da vide ste. Kaj jaz vidim? Za prvo skico ni šlo, bi rekli. Tako da shranil. Tudi bom preimenoval 3D character. Renders. Prva skica. File. The character. Tako. Vrnem nazaj na. Tako. 12 minut, da naredimo prvi. Da se ga je malo započesati. Okay, prva verzija ni tako napačna. Prvi bi pa lahko. Takole. Tempo selection.
Tego neki tazga, propa kad damo. Ker pustim zaenkrat. Cilinder. Dodam z očala. Sei, o que sei. Rečemo, da imamo tole. Očala. Pravi. Zdaj pa. Moj srečko ima bolj narazen očke, ima za prvi karakter je to čisto v redu. Ok, zdaj pa notale base. Zberi notale base. Če
Discuss, bro. Ver. Okay.
ganz gut, ich glaube, Batman, Bro. Ja, mislim, da se mi je čas iztekel. Dober feeling, še minutka, da vidimo, če mi je uspel v minutki ta očala narediti. Mislim, da je to tu. To bi bilo to za danes. Nekaj takega, ne? Okay. Je to naš gospod Kosovel, prvi 3D modelček. Tele šedo sem imel še materiali pravd. Tako.
Ecco, nel Dimash è qui, Kita Render, imparo a Sranim. Da 35 minut na skico je super uspelo. Ja, streami bojo vsak dan med, enkrat med 6:30 in 7:00, ne bi se pričeli, pa 1 uro trajali. Če lahko malo podaljšam, bom podaljšal, tako da ste vabljeni. Deljenju informacije, spremljanju. Srečko. Srečko je srečko. Okidoki. Frizuro mu je treba še malo počesati. Dam še final render za videti. Super. Srečko je tu. 3D character. Skica 3D characterja. Tako da, dobro. Hvala za ogled, hvala za spremljanje. Če so kakšna vprašanja, napišite v komentar. Povejte, kaj si mislite. Če vas zanima kaj več o Blenderju, komotno pišite, vabljeni spremljanju Facebook strani, linki bojo v komentarjih in v opisih, tako da počasi se vse skup sestavlja, kar bi moralo izgledati, kakor da se spodobi. No. Hvala za ogled, lep večer, prijeten začetek sredine tedna in se vidimo, slišimo v kratkem. Jutri približno v istem času. Hvala. Čau, čau.